Tekma 18. kroga med domačo Ketijem in Polbistrico in Jadranom iz Dekanov je postregla z izredno dinamiko samega tempa igre. Glede na vremenske razmere, ki vladajo v tem času, se je igralo odlično srečanje za številne gledalce, ki so prišli na ta zadnji prvenstveni obračun pred zasluženim odhodom na zimski oddih. Srečanje pa sta ovekovečili dve nogometni imeni, ki prihajata iz domačega kluba. To je strelec edinega gola na tekmi Rok Frešer, ki je s pomočjo gostujočega branilca Ljutiča žogo poslal za hrbet vratarju Gabriču. To se je zgodilo v 11. minuti srečanja, ko se je postavil že tudi končni rezultat tekme 1-0. Pa ja, neka odbita žoga, letel sem v globino iz drugega plana, pa sem bil sam pred golom in sem streljal. Na koncu se je odbila gol, hvala Bogu, in smo zmagali. Da pa so vse 3 točke ostale doma, pa ima največ zaslug vratar Primož Fridrik. Ta je namreč v 94. minuti že v globokem sodnikovem dodatku bravorozno ubranil strel z 11 metrov. Ja, pred tekmo smo imeli tudi priprave na to. Pogledali smo videoposnetke, ampak na kraju, ko je prišel do tega, sem se odločil sam in reagiral v tisto stran. Ja, to je meni veliko na samozavest. Rad bi se zahvalil celi ekipi, ki je garala celo tekmo, ampak ko je prišel do neke točke, sem jim mogel tudi nekako povrniti. Strel z bele točke je izvajal izkušeni Leon Sever, ki pa tokrat ni razveselil svojih soigralcev. Moram priznati, da mi je žal za zgrešen penal prav zaradi fantov, ki so dali vse na igrišču, in ta točka bi sigurno bila lepa popotnica v drugi del, ampak ne glede na to smo pripravili dobro in drugi del probali otvoriti zmago. Če smo v prvem delu videli gol, ga v drugem nismo dočakali. Bilo pa je veliko lepih poizkusov z obeh strani. Izpostaviti velja 2 priložnosti, ki sta imeli velik priokus po spremembi izida na semaforju. To se je zgodilo v 78. minuti, ko je Tadej Zonta udaril čez gol. V isti minuti pa je takole svoj napad zaključil Luka Pršo, ki je v igro vstopil v drugem delu. Bistričani so s to zmago prvi del prvenstva, ki je bil odigran v 18 igralnih dneh, zbrali 30 točk in bodo prezimili na visokem 6. mestu. Nekaj akterjev bistriškega kluba pa smo povprašali, katera je bila za njih najprvenstvena tekma in kako so videli to prvo polsezono. Pa rekel bi, da tekma v gosteh pri Brinju Grosuplju. Tam smo igrali sicer 1-1, ampak se mi zdi, da je bila neka prelomnica za potem pozitiven 3 niz tekem. Mojih tekem je malo, ampak mislim, da ta zadnja. Odločil bi se za prvo tekmo proti Dekanom, se pravi tam v Dekanih. Tam mislim, da smo začeli igrati to, kar želimo igrati. Tam smo se najbolj izkazali, imeli smo največ priložnosti in tudi rezultat je bil izraz tega. Mislim, da je bilo 3-0 ali 3-1, tako da smo zdominirali in tista bila najboljša tekma, po mojem mnenju, v sezoni. Zame osebno, pa verjetno tudi za ekipo, je najbolj pomljiva tista tekma proti Biljam na domačem terenu, ko se je končala 4-3. Na tisti tekmi sem tudi zadel, s tem, ko sem prišel iz klopi. Najbolj sem si jo pa zapomnil tudi zaradi tega, ker je na nek način začela to našo, oziroma nadaljevala to našo dobro situacijo, ki se je dogajala v klubu, da smo tudi na tak način tekmo po zaostanku 3-1 tudi obrnali v naš prid. Pa za mene je bila prejšnja domača proti Rudarju lepa zmaga, spet 1, veliko zadetkov, dobra igra, tako da mislim, da bo to moja najboljša tekma sezone. Kaj pa točkovni izkupiček, 30 točk, 6. mesto, kako ocenjuješ tole polsezono? Pa če gledamo točkovno dobro, so bile tekme, ko bi lahko odnesli več točk, mogoče nabrali večjo število, ampak smo zadovoljni, no. Pa se potrudimo še na drugem delu, da še jih več zberemo in je to. Sezona ima vzpone in padce, ampak najvažneje je bilo to, da smo tudi na domačem terenu zdaj sezono to polovico zaključili z pozitivnim izkupičkom, se pravi 3 točk, in da bomo lahko, se pravi, spomladanski del začeli tako, smo si ga zamislili, pa napadali še tista višja mesta na prvenstveni lestvici. Smo zadovoljni, sicer bi lahko bilo boljše, na nekaterih tekmah bi lahko odnesli več pik, ampak strokovni štab je zadovoljen, tako da smo tudi igralci srečni.
Če pa tale jesenski prispevek in s temi izjavami tvojih soigralcev zaključimo tole nogometno javljanje za Slovenijo bistriško športno javnost, kako bi se izrazil o tistem 12. igralcu, to je o gledalcih, ki so vas spremljali v tej polsezoni? Super, vsi se zavedamo, da na igrišču je tudi pomembna podpora gledalcev, navijačev, vseh, zahvaljujemo se tudi našim violam. Ja, to nam da še nek dodatni zagon. Tako da najlepša hvala vsem.